ste vse skupaj? Ne, nobena ni skupaj. Ne morem verjeti. Ok, ni panika. Jaz imam tukaj karte, vzemi karte. Zemi jih, pa jih malo premeši. Sam pazi, da ti ne pade na tla, ok? Bomo pa skupaj pobirali. Maruša, jaz imam za tebe eno stvar, ok? V bistvu imam eno predikcijo, ok? In sicer jaz sem gor na to predikcijo, gor sem napisal eno stvar, ok? Pa ti jo bom dal v roke. Ne še pogledati. Ti si po sedaj zbrala eno karto, si jo bo zapolnila in ne smeš še pozabiti, prav? Zdaj najprej moram ti v bistvu še vsem vam moram pokazati, da so vse karte različne. So? Ok. Sam dotakni se ena karta, katerokoli. To je to? Ok, ja, super. Zajmi jo. Dej jo nekam notri. Fair? Fair. Fair, cool. Pri list. Pa pogledaj, kaj gor piše. Kaj? Nič gor ne piše. Kaj pa, če malo drugače to naredimo? Bom dal list nekako tako na tla. Bomo vzela vodo. A vidiš, da se dejansko ena karta pojavlja? Vidim, ja. Meni to zgleda kot pet kara. Je. Domačini! Yes, cool. Kaj vidiš pred seboj? Vode. Vzemi kozarc, ja. Vzemi pa pregledi, da je normalen kozarc. Ja, normalen kozarc. Cool, super. Moramo natočiti notri kozarc vodo. Ajte roko. Daj roko, tako, drži tako. Dej ti tako roko svoje, tako, tako, drži tako. Imaš v mislih vodo, kak teče. Misli se daj na led. Zapri roko. Zapri, si čuti ok? Zapri roko. Bomo vzel jaz tvojo misel. Pomešal notri v vodo. Lej, bomo še enkrat probala to. En moker, hvala lepa. Dež smo ostali, zdaj pa počaka ena zelo posebna naloga. Ti bom nekaj pokazal, ok? Imam nekaj za tebe. Bomo vzela vžigalnik. Tako je naredil, ja. Pri mi žogico. Je žogica, ne? Gledi jo. Bomo vzela obe žogice skupaj. Daj rokica. Daj rokica. Tak je. Pazi se to. In ga srčka sem ti pričala. Vitko. Tako, bravo. Čau. Čau, čau. Vitko. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau.